Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli v Posavju, spoštovana gospa predsednica. Hvala lepa. Spoštovane gospe, gospodje, cenjeni gostje. Vesela sem, da vas lahko kot govornica po manj kot enem letu ponovno nagovorim na slovesnem dogodku ob gradnji verige hidroelektrarn na spodnji Savi. Že lani poleti, ko smo skupaj odprli hidroelektrarno Krško, sem dejala, da izvedba takšnega projekta predstavlja izjemen korak za slovensko energetiko. In z velikim veseljem opazujem, kako se vaša vizija uresničuje. Sodelovanjem in povezovanjem predstavljate svetlo točko za energetski sektor in celotno gospodarstvo v regiji. Izjemno cenim, da skupaj s holdingom slovenskih elektrarn, župani in ostalih deležniki delimo prepričanje, da si moramo prizadevati za trajnostno in zanesljivo oskrbo Republike Slovenije z energijo. Spodbujati moramo obnovljive vire energije. Pri vseh projektih, ki nastajajo, pa mora biti naše vodilo povečanje deleža izrabe obnovljivih virov energije in znižanje izpustov toplogrednih plinov. Vsi vaši napori prispevajo k tem ciljem. Še posebej pa velja, da bo, ko bo dokončana celotna veriga hidroelektrarn, bistveno pripomogla k doseganju ciljev proizvodnje električne energije iz obnovljivih virov, kar je vsekakor naš skupen cilj. Celoten projekt izgradnje hidroelektrarn na spodnji Savi, ki poteka že vse od leta 2002, je velikega pomena za državo, še posebej pa to velja za lokalno okolje in gospodarstvo. Vesela sem, da je skoraj da v celoti rezultat slovenskega znanja in truda. Veselje pa danes z menoj zagotovo delijo tudi prebivalci iz lokalnega okolja. Urejanje protipoplavne zaščite je eden izmed najboljših, če lahko tako rečem, stranskih produktov gradnje hidroelektrarne Brežice. Tako suše kot poplave so v preteklosti v tem delu Slovenije povzročale veliko škode. S primernim načrtovanjem in urejanjem okolice ob velikih infrastrukturnih projektih, kot je ta, se pravi gradnja verige hidroelektrarn, bo ta škoda manjša. Dovolite mi, da današnjo slovesnost ob začetku izgradnje hidroelektrarne Brežice izkoristim tudi za zahvalo vsem sodelujočim pri gradnji verige hidroelektrarn na spodnji Savi. Ključni besedi, s katerima ocenjujem vaše delo, sta sodelovanje in transparentnost. S pravilnim načrtovanjem in strokovno izvedbo, ki je že v preteklosti temeljila na dobrem sodelovanju z lokalnimi oblastmi in državo, ste ponovno dokazali, da je mogoče tudi v času gospodarske krize, ko so vlaganja v infrastrukturne projekte nižja, kot bi si želeli, uspešno delovati in ustvarjati dodano vrednost. Veselilo bi me, če se boste optimizem in pripravljenost za delo ohranili tudi v prihodnje, kajti že kmalo boste pričeli s pripravami za izgradnjo bodoče hidroelektrarne pri Mokricah. Verjamem, da vsi skupaj lahko ugotovimo, da se v našo državo sicer počasi, ampak se vrača optimizem. Slovenija se sicer počasi, ampak se vrača na pot gospodarske rasti. Velika večina makroekonomskih kazalcev se izboljšuje. To je dejstvo. Z nadaljnjim razdolževanjem naših podjetij in postopno konsolidacijo javnih financ pa bomo dosegli tudi naš največji srednjeročni cilj, to je 60 tisoč novih delovnih mest. Prepričana sem, da bo v letu 2017 na mestu, kjer stojimo, potekala otvoritev nove hidroelektrarne. Kot je povedal direktor, je praktično tudi datum 25. september že določen. Kdo bo takrat prerezal trak v barvah slovenske zastave, težko napovem. Ne glede na to, pa sem prepričana, da bo podobno kot danes otvoritev minila v znaku zadovoljstva nad uspešno opravljenim delom. Hvala. Hvala lepa.